Ukrajinski predsednik Volodomir Zelenski je skupaj s svojo soprogo obiskal Združene države Amerike, kjer se je najprej srečal s kongresniki in obiskal Pentagon, nato pa se je sestal še s predsednikom Joe Bidenom, ki se mu je zahvalil za dosedanjo pomoč. Želim, da bi vsi vedeli, da je Amerika rešila na milijone ukrajinskih življenj, milijone moških in žensk, otrok in odraslih v mestih in vaseh. Združene države Amerike so Ukrajini od začetka ruske invazije doslej namenile že več kot 100 milijard dolarjev sredstev, vendar pa so mnenja o nadaljni pomoči vedno bolj deljena. Zadnja prošnja o dodatnih 24 milijardah pomoči je tako obtičala v kongresu, vendar predsednik Biden opozarja, da druge alternative trenutno ni. Da je pomoč strani Združenih držav Amerike ključnega pomena, je med tem izpostavil tudi Zelenski. Ameriška naložba v ukrajinsko varnost in globalno zaščito svobode je uspešna 100% in z vsakim centom. Čeprav predsednik Biden zaenkrat ni podprl dobave raket daljšega dosega, je na srečanju v Washingtonu sporočil, da bodo v Ukrajino že v prihodnjih dneh prispeli ameriški tanki Abrams. Najnovejši paket pomoči bo medtem okrepil tudi ukrajinsko zračno obrambo, saj se država že dlje časa sooča z raketnimi napadi in napadi brezpilotnih letalnikov. Američani smo skupaj z našimi partnerji in zavezniki odločeni, da bomo storili vse, kar je v naši moči, da bo svet stal ob vas. To je naš najpomembnejši cilj. Zelenski je po obisku Združenih držav Amerike v četrtek zvečer na to odpotoval še v Kanado, da bi se tam sestal s kanadskim premijejem Justinom Trudeaujem. Omenjena država, v kateri živi velika ukrajinska skupnost, je Ukrajini od začetka vojne zagotovila skoraj 9 milijard pomoči in sodelovala pri urjenju ukrajinskih vojakov.